Pozdravljeni v minutah za kulturo. Poletje v Celju, knežjem mestu, je tudi uradno odprto. Otvoritev so, kot že nekaj let do zdaj, pripravili na poletno muzejsko noč. Tokrat so glasbeni program zaupali komornemu ansamblu Hiše kulture Celje. In čeprav so se prireditve v sklopu poletnega dogajanja v Celju začele že 1. junija, otvoritev poletja v Celju zdaj že nekaj let tradicionalno poteka na poletno muzejsko noč. Tisti obiskovalci, ki bodo danes prišli v Celje, bodo imeli kar veliko dogodkov, bodo lahko izbirali med različnimi lokacijami, med različnimi dogodki in tako bo seveda skozi celo poletje. Ogromno je lokacij, vse mestne trge smo pokrili, tudi Stari grad s festivalom Celjski Stari grad in pa seveda tudi več zvrsti dogodkov bo v tem poletju. Letos poletje v Celju znova prinaša preko 100 različnih prireditev, koncertov in dogodkov. Največji dogodki so seveda na Starem gradu Celje, to so tudi plačljivi dogodki, to so edini plačljivi dogodki v okviru poletja v Celju. Drugače pa veliko zanimivih dogodkov na Glavnem trgu, pred Vodnim stolpom, mestna plaža je tradicionalno namenjena družinam z otroci, Knežji dvorec, klasična glasba in pa trg pred mestnim kinom Metropol in pa seveda tudi ostali trgi, ki smo jih nekako že pokrivali z modnimi revijami Čarobnost mestnih trgov in to še nadaljujemo naslednji četrtek, tako da obilo dogodkov se obeta v tem poletju raznovrstnih, glasbenih, lutkovnih, poulična gledališča, plesne točke, cirkuške točke, tako da jaz verjamem, da bodo obiskovalci našli nekaj za sebe. Prireditve ob poletnih večerih vabijo Celjanke in Celjane. Zagotovo pa je zadnja leta veliko obiskovalcev poletnega Celja tudi iz drugih krajev Slovenije in iz tujine. Poletje v Celju je predvsem namenjeno Celjanom, dogajanje v mestu, je pa to namenjeno tudi ostalim in veseli smo, ker opažamo, da se na veliko teh dogodkov odzivajo tudi obiskovalci od drugod, tako turisti kot tudi ostali obiskovalci. Če na primer pogledamo publiko, ki je bila sinoči na koncertu Džibonja, lahko rečem, da so bili pretežno obiskovalci drugod. Veliko jih je bilo iz Ljubljane, Maribora, Novega mesta, Kranja, Ptuja, Zagreba in mislim, da še iz drugih lokacij, ki zdaj nisem naštela. Mogoče so še bili Celjani v najmanjšem obsegu. Tako da verjamem, da ti dogodki, ki se odvijajo v okviru festivala Celjski grad, verjetno pritegnejo publiko drugod. Letos je poletje v Celju s svojim nagovorom odprla celjska podžupanja Breda Arnšek. To je nekako, poleg tistega praznika naše mestne občine Celje, je to tudi nek praznik, ki se vleče kar skozi celotno, čez celo poletje. In resnično je to nekaj tistega, vidimo, da ljudje to sprejmejo, vedno bolj so prireditve, koncerti obiskani, zato smo zelo veseli tega, zato smo tudi letos, na primer, že šli ponovno v festival Celjski grad, ker je bil lani tako dobro obiskovan. In tudi letos kaže dobro, jaz mislim, da bodo ljudje zadovoljni in to bodo vsekakor potrdili z obiskom, kajti to je tisto, če vlagaš svoj trud, energijo v neko delo in ljudje potem pridejo na ogled in so zadovoljni s tem, je to največje plačilo, ki ga lahko dobiš. Program ob otvoritvi so tokrat pripravili v Celjski hiši kulture. V hiši kulture, ki naslednje leto praznuje že 10. obletnico, smo letos ustanovili malo ambiciozneje komorni ansambl Hiše kulture Celje, se pravi ena zasedba, ki ima stalno bazo profesionalnih glasbenikov iz te regije. In se ne želimo specializirati preveč na ozko, zato bomo danes naredili en mal izhod iz klasike, gre v bistvu za en crossover koncept. Vanessa May je bila zelo znana pred časom, potem pa zdaj nazadnje je tu Čelos. V bistvu bomo zaigrali nekaj najbolj znanih klasičnih del, ampak bistveno bolj divje, tekoče. Jaz upam, da bo ljudem všeč nekaj novega. Ponavadi so ti dogodki ob otvoritvi poletja v Celju vedno nekaj posebnega. Ja, celotna poletna muzejska noč, mislim, da je en dan, ko je enostavno treba priti v center mesta, se sprehoditi in po vseh trgih, kjer so danes koncerti, si pogledati muzeje, če je mogoče kdo kakšne razstave še ni ujel. Jaz se že veselim, pa se sploh še ni zares začelo. Sicer pa so na poletno muzejsko noč vrata brezplačno celo do polnoči odprli slovenski muzeji.
tudi v Celju. To pomeni, da vsi muzeji, galerije, tudi Stari grad Celje odpirajo na široko vrata obiskovalcem. Vstop je brezplačen, tako da tudi tisti, ki jih včasih ta vstopnina nekako odvrne od vstopa, imajo danes možnost pogleda v te razstave in v te institucije, ki to ponujajo. Ob koncu dodajmo, da je večina prireditev v sklopu Poletja v Celju brezplačnih.